Pozdrav vsem skupaj, Čili Boj ponovno z vami in danes se pripravljam za Pizzicato pekoči izziv. Namreč gre se za njihovo najbolj pekočo pico, ki jo ponujejo, katero je potrebno pojesti v 30 minutah. Če ti to uspe, dobiš pico gratis in uvrsti se tudi na njihov zid slavnih. Glavne sestavine te pice so predati z butiloke čilijem, pikanta salama, pekoči feferoni in omaka 100% pure naga, katero sem že omenjal v prejšnjem videu. Pripravljam vam tudi robčke in pa timer, da bom lažje vedel, koliko časa še imam do konca izziva. Zdaj, dajmo si mi pogledati zdaj tole pico, da vidimo, kako zgleda vse skupaj. Evo ga, to je ta slavna pica Pizzicatova. Zgleda kar lepa, no, tak da bomo videli zdaj, kakav bo kjer pogusto. Najboljše, da počas kar štartamo. Okej, okay, timer je. 3, 4, zdaj. Spel mi je pojesti najbolj pekočo pico, ki jo ponuja pizzerija Pizzicato. Porabil sem dobrih nekaj malega manj kot 16 minut. Tako da, bilo je res težka res. Malj treninga bo še treba narediti do takrat, ampak mislim, da ne bo take problematike tole pojesti. Tako da, se vidimo naslednjič na Pizzicato izzivu. Bodite fajni in jejte pekoče. Hvala.